Igro bodo uprizorili na prostem na Trški gori pred cerkvijo med vinogradi in zidanicami. Tam je doma srce vsakega Dolenca, kjer si dušo krepi z delom, glasbo, petjem in dobro voljo. Je na predstavitvi veselo igre izpostavila Jožica Verček, ki skrbi za kostimografijo in celostno podobo igre. Glavni namen je oživiti Trško goro in ji povrniti nekdanji sloves, ko je Vinska Gorica v življenju Novega mesta imela pomembno vlogo. In zakaj ravno veselo igra? V zidanicah je vedno bilo veselje, z cvičkom je povezano veselje in seveda kaj drugega sodi na Trško goro kot veselo igra z ljudskim petjem. Kar je vedno donelo iz zidanic, a tokrat za pokušino kar v atriju hiše kulinarike. Svetu lepše rožce ni, kot je ta vinska trta, po zimi spi, spomlad cveti, v jesenam vince daje. S petim in plesom v igri bo nastopilo okrog 40 igralcev in pevcev, bodo obudili in prikazali način življenja na Trški gori pred 70 leti. Izvedba je, tako režiser, tehnično kot vsebinsko zelo zahtevna. Na eni strani pevci ohranjajo ljudsko petje, mi ohranjamo ljudski pristop do gledališč. Glavno žensko vlogo bo odigrala Jana Zorko, ki je ena najbolj prepoznavnih članic Dobrdan teatra iz Prečne. O vsebini je bila bolj skrivnostna, a bistvo nam je le zaupala. Franci je igro predstavil čist drugač, ko sem pa jaz to enkrat šla čez, sem pa videla, da se v bistvu vse odvija okrog žensk. Kar je zanesljivo zagotovilo, da dolg časa ne bo. Poleg že omenjenih v igri sodelujejo še člani Vesel teatra iz Dolenjskih Toplic, pevci Vaški zvon iz Prečne ter moški pevski zbor Župnije Šentpeter Otočec.